Žiga Rust je v nadaljevanju oddaje Radioaktivno z nami. Lepo zdrav. Lepo pozdravljeni. Žiga, nekaj časa si bil ustvarjalno tiho. Kaj si počel? Tako je začenje z nizkimi udarci, pod pas. Življenje štiriletnika oziroma življenje kot starša štiriletnika terja svoj davek. Poleg tega pa nisem ravno bil križem rok, veliko je bilo dela v studiju, enkrat toliko ne zame, ampak tudi za druge izvajalce. Sedaj pa lahko rečem, da sem v zadnjem obdobju predvsem zelo gradbeno namenjen, v smislu prenavljam v studio in pravkar ste me tudi tukaj dobili, no, če sem iskren. No, zato sem dejal, da si bil ustvarjalno tiho, kaj te vem, drugače ne moreš biti tiho. Ne, sploh ne, tudi če znam, ko delam na radiju, enostavno sem plačen za govoriti in za delati, tako da kaj smo. Si skuhal tudi kaj novega materiala oziroma prizidal, zdaj, če bi temu tako rekel? Prizidal sem, ja, v bistvu sem naredil predeljno steno, torej sem lahko svojo varnico naredil v studiju, torej imam zdaj dva ločena prostora, tehnično gledano, drugače pa bolj kot to gradim na besedilih in na glasbi, ki delamo v zadnjih dveh letih, res da je od albuma Čas, torej maj, 25. maj 2018, že dve leti pa nekaj, ampak ta čas zelo, zelo hitro mine in mislim, da pri mojih 32 letih me nič ne preganja še. Plod tega dela je tudi skladba Pridi greva. Recimo, ampak Pridi greva je nastala v predvsem zelo, zelo zadnjem obdobju med karanteno, če lahko tako poimenujem, ki je bila predvsem zelo, zelo ponotranjena karantena. Jaz se nisem občutil kot veliko grožnje, jaz sem jo občutil kot končno trenutek, da ga lahko izkoristim za glasbo in za tisto, kar imam najraje. Torej sem večino dneva prevedel med družino in studijem, tako da sem imel tudi dovolj časa za narediti na tako skladbo, kot je Pridi greva. Ja. Potem je bila karantena tudi priložnost. Ja, kot si jo sprejel. Kot si jo dojel, jaz upam, da so jo številni sprejeli kot en izziv in videl sem, da je veliko novega glasbenega materijala, konec koncev zadnjem obdobju nastalo, tako da predvidevam, da je to plod tega. Nekateri bodo verjetno čez kakšen mesec zibali, da sem se raje ukvarjal, da bi zibal kakšne nove melodije in mislim, da mi je to tudi uspelo. V skladbi med drugim zapoješ, da bi šel domov, ampak spota pa nisi snemal doma. Ne, daleč od doma, v bistvu dve uri in pol od doma. Snemali smo ga v Italiji, čez mejo v Bibionu in v Sistijani. Je našli smo eno tako res posebno plažo s tistim svetilnikom in glede na to, da je moja ekipa iz Italije, sem si želel tudi tam posneti, kot mislim, da so vsaj med zadnjimi petimi videospoti, ki sem jih naredil s to video ekipo, je konec koncev mislim, da vsaj trije videospoti so nastali v Italiji, tako da ne skrivam ljubezni do tiste domovine. Je pesem tudi tlakovanje poti do novega albuma? Tako je, zagotovo je ena prva ploščica postavljena v tej kopalnici, ki bo nastala nekega dne. Je pa tudi to res, da se ne preganjam in se ne želim preveč ukvarjati zdaj s tretjim albumom, enostavno jemljem pesem za pesem in mogoče bo v roku od naslednjih dveh let, sem si rekel, da približno, mogoče bi lahko kaj nastalo, ampak kot sem že rekel, se mene preganja in mi je všeč tako, kot je tudi, če bi prihajalo single po single. Bova pa sedaj s skladbo odpotovala tudi v eter, zato Pridi, greva med poslušalce. Lepo povabila. Čau, sem Žiga Rustja in bodite kot jaz, bodite radioaktivni. Koga poznaš, si že bila, kdaj tu, je kdo doma, pokaži mi svoj tatu, povej bo na glas, res diši tvoj parfum, greva druga, pijem tvoj Bacardi rum, noc se je šele začela, nočem se izgubiti sam, kaj bi ti vse počela, čakam da mi rečeš. Zanima me, vprašam tako,
začela, nočem se izgubiti sam. Kaj bi ti vse počela, čakam da mi rečeš.